Telo pri nastopu uporabljamo zato, da se lažje izrazimo in da podkrepimo besede, ki jih uporabljamo. Telo je vzravnano, drža pokončna. Nogi sta zabetonirani v tla. Obe sta trdno na tleh, nismo klecnjeni v eno ali v drugo stran, kajti le z obema nogama trdno na tleh lahko izražamo suveren in prepričljiv nastop. V nadaljevanju naše roke, ko nehajo mirovati ob telesu, seveda dinamično krožijo v ritmu našega govora, po možnosti od pasu navzgor. Kadar se postavimo v držo takole, da prekrižamo roke na prsih, pomeni to, da je ta drža zaprta drža in v poslušalcu vzbuja nedostopen občutek. Kadar roki postavimo pred genitalije, potem poslušalcu sporočamo, da se nečesa bojimo. Kadar pa jih postavimo na hrbet, je naše sporočilo, da nekaj skrivamo. Tudi nervozni smo običajno med nastopom, sploh kadar nismo dobro pripravljeni na vsebino, ki jo pripovedujemo. Takrat roki radi zaideta v kakšen tik, recimo vrtenje prstana na rokah. In lahko pripovedujemo še tako zelo zanimivo vsebino, poslušalci ne bodo pozorni na tisto, kar govorimo, pač pa bo njihova pozornost usmerjena izključno v vrtenje prstana na rokah. Zato se tikom izogibajmo. Najbolj primerna drža za komuniciranje s poslušalci je odprta drža, tako da sta roki daleč narazen vsaka k sebi. Komolci ne ob telesu, ramenski obroč je namreč sproščen, dlani pa prav tako razprte. Roki v dinamiki našega govora krožita od pasu navzgor, lahko tudi okoli obraza, vendar nikoli pred obrazom. Tako bomo najbolj suvereni in najbolj prepričljivi. Lahko pa pri svojem telesnem komuniciranju uporabljamo kakšne dodatne pripomočke, recimo platno ali tablo. Vendar sta platno in tablo vselej pripomoček za to, da poslušalca vodimo od koraka do koraka naše vsebine. Kadar želimo kaj eksplicitno poudariti ali izpostaviti, potem lahko to na platnu tudi pokažemo. Vendar smo s telesom še vedno obrnjeni proti občinstvu. Govorimo njim. Pogledamo sicer za roko k tekstu oziroma alineji, ki smo jo želeli izpostaviti, potem pa ljudem povemo, veste, tukaj sem želela poudariti to, kar vam pripovedujem in kar se mi zdi pomembno, da upoštevate pri svojem nastopu.